Pozdravljeni. Ko sem se pripravljal na to, me je vmes prešinila misel, da bi vse skupaj izpeljal nekako tako, da bi prišel sem. Se vam v duhu starih zenovskih mojstrov vas lepo pozdravil in zapustil out of the box dvorano. To bi bilo res tudi v duhu out of the box. Vendar mi je vseeno pol reklo, da je lahko to tudi en majhen ego trip, tako da bom uporabil to škatlo tukaj, to našo skupno škatlo, da bomo šli skozi eno potovanje iz škatle ven in na to nazaj vanjo, da bomo to škatlo malo spremenili. Takole. Tako kot je dejal Wittgenstein, meje mojega jezika so meje mojega sveta. Meje v glavnem nastanejo v naših konceptih in predstavah, ki jih imamo v svetu. Običajno se tukaj predstavi neka zgodba, legenda, ki je bolj legenda kot resnica, ki jo pripisujejo moreplovcu Cooku, ki naj bi na eni od svojih potovanj, ko je šel v Avstralijo, se srečal z malce drugačnim načinom sprejema kot povsod drugod. Povsod drugod so ga domorodci sprejeli z darovi, tam pa pred avstralskimi mejami pa so domorodci ga preprosto ignorirali. Ko so te ladje prišle, so ti v svojih čolničkih ali kjerkoli so bili, kot da ga niso videli. Ne. In od tot je potem nastala ta predstava, morda oni, ker nimajo tega koncepta velikih ladij, preprosto ga dejansko niso videli. Čeprav je nekdo potem to spodbijal, da verjetno ne gre za to, ampak da živijo v dosti bolj zahtevnih pogojih in oni te velikih ladje niso dojemali kot nevarnosti. Kajti čim so se pa oni izkrcali, so pa ti ljudje vseeno prišli s svojimi kopji, ker so se bali, da jim bodo ti tujci zasedli njihovo zemljo. Vsekakor so pa ti koncepti nekaj, s čimer mi interpretiramo zunanji svet, ga usmišljamo in s čimer tudi usmerjamo svojo pozornost. In v glavnem je to potem vse v naši glavi, ne? In ki imamo svoje predstave o svetu in tukaj nastopi meditacija kot ena pot, kako stopiti ven iz svojih predstav in svojih misli. Kaj vam tukaj pade najprej? Kaj najprej opazite? Namreč demonstriral bom meditacijo. Škatle. V redu. Kaj sedaj opazite? Tudi tisti prostor, o katerem smo prej govorili. Ne? Ta prostor je v primeru človeka, naš notranji prostor je dejansko tisto, čemer vzhodnjaške tradicije pravijo zavest, zavedanje, čista zavest, kakorkoli. Ne? Kot nekaj, kar je v ozadju, na osnovi česar mi pravzaprav lahko zaznavamo svojo psihološke, svoje zavestne, kognitivne sposobnosti razmišljanja. To je tako kot platno, na katerem se vse skupaj dogaja. In to je naše notranje ozadje ali naš notranji prostor, znotraj katerega se dogaja naš notranji, kreativni, miselni in drug proces. Meditacija je pravzaprav način, kako iz konkretnih vsebin, ki se dogajajo, stopimo malo ven iz tega v neko nepopisano, na nepopisan list in se potem vrnemo nazaj, da lahko potem vse tisto, kar je doživimo, malo drugače ali vse škatle malo drugače predstavimo po prostoru. In v osnovi bi lahko rekli, da je meditacija ni nič posebnega, ne? Ampak je samo neka vrzel med dogodki, med procesi, ki se v naši psihi dogajajo. To je lahko med eno mislijo, drugo mislijo, med eno besedo, drugo besedo, med enim vdihom, drugim, je tako kot vedno neka vrzel. Ne? V znanosti bi temu rekli, da so to tiste točke, ki so nepojasnjene in ki jim pravimo paradoksi. Znanost teži k temu, da razloži svet. In ko razloži svet do neke mere, potem je lepo zadovoljna, smo stvari pošlihtali, zdaj je vse urejeno. Potem pa nekdo reče,
Tukaj je pa nekaj nedorečenega, to je en paradoks. Ne? Tam je pravzaprav luknja v pomanjkljivost v sistemu. In te luknje, te pomanjkljivosti so zelo pomembne, ker vodijo do nove spremembe. Ne? Ker ko mi vse zafiksiramo, rečemo, recimo mehanski pogled na svet, stvari so rešene, pol so pa eni problemi in iz tistega nastane lahko možnost, da pridemo do kreativnega procesa in na stvari pogledamo drugače. Tako da v osnovi imate tukaj princip, kako deluje meditacija in to lahko dela dejansko vsakdo, kadar hoče, kakor hoče, ne? Da išče luknje v svojem procesu, kaj je med eno mislijo in med drugo mislijo, neka vrzel. In v tisti vrzeli ni ne ena misel, ne druga misel. Podobno je tudi, ko gremo spat. Kaj se zgodi, ko gremo spat, pa smo budni, naslednji hip spimo. Kaj je v tistem trenutku, ko nismo ne budni, pa še ne spimo. Običajno to ne vemo, ko smo malo tako drauzi. Zakaj ne vemo? Zato, ker tista prejšnja razlaga je pravzaprav malce poenostavljena. In obstaja še nekaj, čemor lahko rečemo šum, da je med vsemi našimi zavestnimi mislimi, ki jih mislimo, in med tistim ozadjem, ki jim pravimo zavedanje ali zavest, je še nek notranji emocionalni šum, ki se ves čas dogaja in je še neko dodatno preproga ali prepreka vmes. In zaradi tega mi dejansko, ko pridemo do te faze, ena misel, druga misel, ne pademo ravno v neko zavedanje. Aha, zdaj pa doživljam svoj notranji mir, spokojnost, več vitalnosti ali več originalnosti, inovativnosti, ampak pademo v bistvu v to polje šuma. Čeprav, kako pol s tem šumom delati, je malce druga zgodba, lahko kdaj drugič o tem spada, pa tudi v nek proces meditiranja in kako sprostiti odvečno energijo, ki se nabira, lahko bi rekli tudi v našem življenju, odvečni stres in napetosti. In mimo grede večina tega šuma ali dosti tega šuma se generira v otroštvo. Ne? In da mi praktično sploh ne vemo, da ta šum imamo, pridemo potem recimo v izobraževalni proces, začnemo svojo kariero in ko smo potem celotno kariero od začetka pa do vrhunca in proti koncu, smo tako v svojem ustvarjalnem naponu, da pravzaprav ignoriramo ta nek šum v ozadju, pol pa ko pridemo počasi, pa mislimo, da teh problemov nimamo, pol pa gremo počasi proti pokoju in tam pa nenadoma nedorečene stvari pridejo za nami. Ne? In zato se pol zgodi, da človek na stara leta nenadoma se sreča s podobnimi problemi kot v mladosti in otroštvu. Tisto ozadje, o katerem tukaj več čas govorimo, je nekaj, sem poskušal tem stvarem dati drugačne izraze pa drugačne imena, tako da jih nekako iztrgam iz nekih religioznih ali pa klasične duhovne, konceptu klasične duhovnosti. Temu recimo identitete, ki izvira iz zavesti, iz te notranje zavesti, pravim primarni jaz, to je nekaj, kar ni definirano z predstavo v samem sebi, kot se izgradimo tekom karijere ali pa tekom tega, ko nam dobivamo refleksijo od drugih, kako je z nami. Resnično srce je en del razuma, se pravi en del v nas, ki obstaja vedno, kjer smo dokaj avtentični in pristni. To je nekaj, kar v sanskrtu, čemer pravijo pračna ritambara, se pravi neko stanje zavesti, ki ve resnico, ki je vedno v stiku z resnico in razsvetljenje v tem kontekstu ni nobena, kako bi rekel, supermanstvo ali pa supervumanstvo, ampak pomeni za človeka, da je čim bolj avtentičen, da je pristen do lastnih občutkov, da ve, kateri njegova čustveni občutki so preprosto avtentične, koristna, uporabna, kaj pa nek balast, ki smo ga razvili tekom življenja ali raznih frustracij in podobno. Več o tem boste morda kaj našli na moji spletni strani Nove poti si. Tam na začetku, ko ste imeli tisto zgodbico o bikih, ne, ko, čist na začetku, kdor je prebral tole, ne, recimo, ko učitelj odide, pa pol nastane praznina, v tem pove 10 volov več kot en učitelj. Teh 10 volov, v tem si lahko poiščete, ki je po internetu. To so ene zgodbe iz
budizma, ki pravzaprav govorijo o iskanju razsvetljenja in ta vol je prispodoba za človekovo pristno, avtentično naravo. Zdaj, tukaj je ena stvar, ne, ko pridemo do tega, kaj je naša notranja ali pa najbolj pristna narava, ki je onstran misli ali pa onstran našega notranjega čustvenega šuma in če lahko rečemo naša avtentičnost in pristnost. Zdaj, če ta koncept prostora apliciramo tudi tukaj, ne, apliciral eno meditacijo, poskušal izhajati s čim bolj preprostih pa banalnih razlag, nekako po principu, ko imajo v ameriški vojski, ko pravijo keep it simple, stupid. Ne? Čim bolj preprosto in enostavno. Ne? In vsi ti koncepti, kot so dal, braman in podobno, bi rekel, vse to je prostor. Ne? Tisto, kar je osnovno, je prostor. In to je zunani prostor. In ta zunani prostor lahko potem si interpretiramo, ko govorimo, kaj je to božanstvo, kaj je to Bog. To je prostor, ker prostor je najprej. In ta prostor ima tudi neko svojo osnovno energijo, ki mu pravijo energija vakuma, ne? Energija ničelne točke. Ne? In temu lahko rečemo, to je to, kar govorijo ljudje o nekem univerzalnem principu. In kaj je pa to pri človeku? To vam bo pa pokazala ta prispodoba. Način meditacije, ki sem jo tukaj apliciral, sem imenoval sodihanjen. Zelo, to je ta kis. Ne? Moja individualnost, vsaka individualnost je tako kot moja pljuča so en mehur, ki črpajo zrak iz univerzalnega prostora, pa ga vračajo. Ne? In to je moj individualni duh. In individualni duh v indijski tradiciji pravijo temu Atman. Atman je ista beseda, kot ima v nemškem besedo koren za dihanje, atmen. Ali pa kot se v latinščini ohrani kot atmosfera. Ne, atmosfera. In nekaj podobnega je z latinskim spirit, spiritus. Ne. Ker je isto vse dih, duh. Ne. Tisto, kar človeku daje življenje, je ta zunanji dih. Bi rekli, da je to analogija s tistim univerzalnim prostorom je na zemlji pač prostor atmosfere in analogija s to ničelno energijo je pač kisik. Se pravi, ta prostor atmosfere je napolnjen zrakom. In mi si vsi delimo to neko skupno božansko enoto in vse to stopa v nas in nas dela žive. Zaradi tega je osnovna meditacija pravzaprav dihanje. In dihanje je speljano z enim določenim poudarkom procesa, da lahko opazimo, da je dihanje tisto, kar nas dela živo in prvič vdihnemo, ko se rodimo in zadnjič, ko umremo. Ne glede na to, ne, to, kar sem prej opisoval, to je v bistvu oblika meditacije, ki sem jo apliciral tako preko interneta, o tem še malo kasneje. Mene so pa te stvari zanimale, ker sem v 82 letih postal učitelj TM in tam je bila velik poudarek tudi na enih skupinskih meditacijah. Recimo se je zbralo tudi po 7000 ljudi in so potem delali meritve, ali ima to kakšen vpliv na dogajanje v družbi. In so ugotovili, da dejansko, ko se je to delalo, da je recimo stopna kriminalna, stopna nesreč in podobno, signifikantno padlo. Skratka, nek vpliv je bil, kakorkoli že. Ne? Lahko rečemo, da preko nekega skupnega polja šlo to naprej. Temu so rekli učinek 1%. Jaz sem sam še tudi en drug poudarek dal tukaj in to je to, kar je Jung imenoval sinhronost oziroma sočasje. Skratka, to so ti fenomeni, ki jih verjetno poznate in ki najlepše izrazimo, ko rečemo mi v volku, volk na vrata, ne, ko se v nekom pogovarjamo, pa ta človek pride noter. Skratka, da se včasih zgodijo dogodki, ki nimajo neke vzrok posledice povezanosti, so pravzaprav naključja, ki pa imajo za opazovalce neko smiselno vsebino. In je za njega to smiselno. Jaz sem pa ravno to razmišljal, ravno to se je zgodilo. To so neka taka sočasja, ki jih lahko morda interpretiramo, da v nekem tem skupnem polju stvari niso niti toliko izključno po vzroku, vzročno posledično povezane, ampak so v neki sinhronosti. Ne? In iz tega sem potem pred letom pa pol razvil projekt sočasje,
Poanta v tem je bila ideja, ki me je vodila to, kako aktivirati ljudi, da ni treba, da se lahko čim bolj enostavno vsak sam nauči neke oblike meditacije, skratka brez nekega velikega uvajanja pa finančnih stroškov za posameznika, da ni treba, da vsi hkrati v bistvem času meditirajo, ampak lahko vsak ob svojem času, ampak se na eni ravni to poveže in da vsa stvar deluje preko spleta. Pravzaprav sem hotel ustvariti platformo, da se lahko je nekaj takega dogaja in to je teklo približno eno leto kot nek uvajalni poskus. Naslednja faza, ki sem jo pa začel pomladi razvijati, pa je ravno zdaj pred enim tednom šla ven, je pa internacionalizacija tega projekta in predvsem tako poante v tem, kako, in mislim, da je to nekaj novega, ker še nihče je probal, kako graditi dejansko mrežo. Namreč do zdaj se je vse, ko so taki poskusi bili, se je skupaj ali meditiralo, ali molilo, ali karkoli že, naj bi imelo to efekt, ni pa bilo dejanskega povezovanja med subjekti skupaj. Nekaj v duhu, kot je Peter Russell rekel, da obstajajo globalni možgani, ali kot je taj Hard Chardin govoril o novi sferi, se pravi nekem skupnem mentalnem polju, ampak ta polja verjetno niso samo prazen prostor, ampak so v njih neke subtilne strukture. Kaj to pomeni? Recimo, celica ni samo izpolnjena s citoplazmo, ampak so v njem subtilne strukture, se pravi, po katerih se tudi pretakajo informacije in druge stvari. Se pravi, v oceanu, ocean ni samo prostor vode, ampak so v njem tudi določene tokovi, slapovi, reke, podvodne. In če prideš to reko, te potegne in te čez nekaj časa izpljune na čist drugem koncu. Skratka, morje ima celo eno svojo notranjo dinamiko in podobno atmosfera. In ideja, ki je bila tukaj, kako bi se ljudje, ki bi meditirali hkrati, čist konkretno povezovali. To je razlika v tem, tako kot če bi zdaj mi tukaj meditirali ali pa če bi meditirali tako, da se vsak z nekom poveže. Zdaj, najprej sem na to idejo prišel, ko sem se srečal z mrežnim marketingom. Človek dobiva ideje na različnih koncih in sem izdelal, opa, gled, mrežni marketing ima izdelano mreženje. In ko govorimo o Facebooku in podobno, pravimo, da to mreženje pa dejansko ni nobeno mreženje, to je samo kopičenje, pač ljudje se kopičijo, ni pa dejansko se ne plete mreža. Mrežni marketing pa ima programe, kjer se konkretno pletejo mreže, ker meni finančni budžet ni omogočal tega, da bi to naredil, sem si pač poiskal eno enostavno ceneno verzijo in sicer ni bilo ravno mreženje, je bilo pa povezovanje, linearno povezovanje. To sem si lahko privoščil, ker je bilo zelo poceni, naj rečem, nekdo mi je to sprogramiral za 50 evrov. In sicer tako, ko se nekdo registrira v to, da se nauči tega sodihanja, pa da se vključi v ta projekt, ga pač ta programček informira dva za njim. Pravkar je nekdo prišel, no, daj stopita vidva v kontakt z njim. In to je, vidite takole, ko se džav, to je iz Skotje džav, recimo iz Kitajske, ko se je vključil noter, sta dva, ki sta bila registrirana pred njim, dobila obvestilo, da je prišel, naj vstopita z njim kontakt, ker ima program pošle njegovo elektronsko pošto. In potem, ko se še dva naslednja priključita, dobi tudi žijavo še to informacijo in tako se jih po pet vključuje. Tako, da imate neko verižico po pet, ki se med seboj potem povežejo, se pravi, ko nekdo začenja s tem sodihanjem, pomisli na teh štiri ljudi in tako je vsakdo v centru petih oseb in vsa stvar deluje malenkost bolj sofisticirano ali pa bolj povezano. Ideja, ki sem imel, pa je pravzaprav, da bi se gradilo binarno drevo. To je pravzaprav eno, čeprav zgleda, kot da so tri, ampak je pač tako izometrično zloženo, da se zdi, kot da so tri. In bi morda kdaj kasneje, ko bi imel malo več finančnih možnosti ali pa kakšnega sponzorja, probal to izpeljati, da vidim, a ima to kakšen efekt, če ljudje stopajo v en tak način medsebojnega povezovanja in skupnega meditiranja, ki ni odvisno od časa, ampak je povezano
z drugimi osebami. Ali bi imelo to kakšen večji učinek? Da je to tako kot dejansko pletenje nekih možganov ali, in da se pri njih nek impuls dogaja. Vsa ideja okoli tega pa je bila, da se ustvarja nek pozitiven efekt medsebojnega povezovanja, ampak ki ni toliko na intelektualni ravi izmenjave informacij, ampak je na neki tisti osnovni ravni tistega ozadja, o katerem sem na začetku govoril, se pravi zavesti, zavedanja ali nekih subtilnih struktur, ki so tam znotraj in ali se lahko to odraža potem na drugih poljih življenja. Tako da zdaj je ta angleška verzija šla ven, synchronic breathing. No, kot samo to, kot zanimivo, zraven, kot eno spodbudo sem, ko je ta slovenski projekt teko, sem vsak teden, to je bilo 54x54 tednov, pošiljal ene take kratke, malo poeme v duhu Zena, Zen of the Child. To je v smislu avtentičnosti. Kaj je tisto, kar je v človeku avtentično, da se vrača nazaj k samemu sebi, neodvisno od vloge, ki jo imamo v družbi, ki je prej ali kasneje bo vsak to vlogo sleko šel in potem se znajde v dilemi, kaj pa zdaj naj počne sam sabo. Tako da, evo, več o tem imate na synchronicityproject.com. Tukaj je pa še ena taka pojema iz sočasja. Evo, finito.